Τον ώρα, Γιώργο. Το μισήνω έτσι. Stvar številka 153, Jorg Zupan. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važno, kaj ti danes z nami tukaj. Človek, ki s Sašetom Staretom neuspešno proba uničiti naše rejtinge ob nedeljah popovdne vsake tok in kuha z mulci, sicer pa prvi ljubljanski Michelin, prva ljubljanska Michelinova zvezdica, sicer pa itak ima dolg CV, ampak najbolj glaven, kar pa sem jaz opazil, je pa da je delal pri Hestonu Blumenthalu v Fat Ducku. Upam, da preden so ga zaprli. Preden so šli v Melbourne za pol leta. Prijem so šli v Melbourne. Dame in gospodje, Jorg Zupan! Živjo, Jorg. Zdrav. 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 Jorg, čist simpel, današnja stvar, preprosta je. Michelin, to sva se pogovarjala, ne, imaš, wow, the best, ampak nas, navadne ljudi, ne zanima tok neki fermentirana posteljca iz posteljce na posteljci 14 dni na 67 stopinj in neki, ampak nas zanimajo te pravi ljudi, a veš to, ja, jajca. Nekaj, ki znamo vsi najboljši narediti. Kohones. In mene je zanimalo ves čas, kako naredi Michelinov šef, kuhar. Sam zelo delala take, ki jih jaz doma delam. Tvojo ženo poznam in jo bom vprašal pol, če je res taka jajca. Okej, lahko, ti je dovolen. A da jo vprašam? Lahko jo vprašam. Okej, hvala. Torej, danes delamo domača Michelinova jajca. Ja, jaz raje uporabljam svinjsko mast. Svinjska mast, isto k Jor Strulji. Zato, ker bomo pač naredili jajčka na oko na, sploh nekako to po slovenski. Nekaj si iz Avstralije prinesel. Ne, na tobačnih ucvirkih. A, da povej po naše. Duvančvarci. To je noro, jaz sem požedil in mi je razbil. Zelo podoben kot ti klasični ucvirki, ki jih pač, ker smo jih mi navajeni tukaj delati, sam da je tukaj več mesa gor na tistih koščkih maščobe. Se pravi, razmerje med maščobo in mesom je drugačno. Eni rečejo temu tudi flos. Vlakna mesa so tako spražena, da pride, da zgleda kjene nitke oziroma spominja na tobak, ne? Zato se reče duvančvarci. Kako je to dobro? Tobačni od zdaj naprej bom prav taj zaraz uporabil. A veš, škoda bi bilo pol zdaj navaden ole uporabiti, ali pa boh ne deje olivam ga za tole, ne? Aha, ampak pridejo pa sušeni te lik. Ma ja, oni so v bistvu, niso toliko masni, kot te naši klasični, ne? Pri nas je res ona, mi maščobo pražimo, dokler ni hruslava. Tukaj pa toliko mesa zdravim, da niso toliko masni. So bolj zgledajo kot nek suho mesnati izdelek skoraj, ne? Kako je to dobro? Dobri so še, ja. Čak, in pol, kva? Se malo, čak, se malo. En tvoj na ta sušef, nek tvoj sužen je mogel stopiti mast, ali kva? Ne. A doma imaš človeka, ki ti mast že prštima prej? Ne, boh, ni šanse. Doma moram tudi posodo sam pomivati. Kva? O, ne. Ja, ne, jaz sem jo stopil že, ne, zato, ker sem imel ene ucvirke od zad, sem mogel stopiti ucvirke, pa pol predsediti, zato je zdaj malo tekoča. A, zapravo, si imel malo mizem plasa? Tudi jajc ne grem delati brez mizem plasa, ne. To ti pa prije pod kožo, no. Dej, pa, kako si doma pripravaš? Ja, približno tako, kako tukaj, ne. Maščoba, ucvirki, jajca, malo pokače. Se pravi, jajca vzameš iz kartonaste in jih daš v kovinsko? Ne, jajca si jaz ponavad razbijem prej v eno posodo. O, to si tudi jaz, če delam v leto. Mi da gre, da jajca na uč, sva rekla. Noč jih nava razbila sam. Če slučajno pade kakšen košček lopine, da je pol ne loviš po ponvi, ne? Si kdaj probal to s prstom jo zagrabiti? Ne, nisem jaz čist karun. Vse, če moraš javiti, kar javijo. After, prosim, za kjerega decembra? Mani. Jaz, če slučajno mi kaj pade not, z lupino ven ujamem. Aha, okej. Nisi videl tega? Ne. Samo, mi vsi nehajo delati. Ne, to pa reče nisem videl. Neč, dneva to pržgat, ne na ful. Na kok pa? Na tako sredno, lepo, až da se navijo zažga, ker zdaj jih moram malo prepražati. Do jure 800 gre na kok procentov biti. Jaz doma na 7 delam, od 10, od 9. A veš, kako je? Samo toliko, da si lahko predstavljaš. To je tako, kada bi delal Hemendex, ne? Kada špr v gor, ono šunko. Ja, razumem. In nočeš, da se ti zažge, hočeš pa, da se malo zapali. Čuka 200 od 1800, malo. Čuka 200. Delam ja, gor pa videla, a veš, jaz to tako po občutku delam. Jaz doma imam plin, kle imam plin, jaz sem navajen na plin. Doma imam plin, jaz imam plin. Glej, indukcijo je pa najlažje upobrisati doma. Ja, je, sam... A toliko daš masti, ali ko jaz dam manj masti? A delaš, kaj pa vi? Napište spode, a videl ste tudi toliko masti? Kateli bojo popil, veš? Masti, okej, mislim, je to... Ne vem, meni je dobro to. Dej, lej, tako, jaz imam dal gor, ti pa... Ej, lej. Jaz se dam na 3/4, malo so znižala. Malo znižava. Až pa kar damo tega tako, da se čist pokrije pod, ne? Ej, ja, okej, všeč mi je. Wow, šprica? Tako. Ah, te merke. Ampak dejva kar še manj dejva. Še manj? Ja, ker to se vzaj kar hitro. Na 800 sem dal. Ja. To je, se pravi, od 1000 pa ta cajt jajčka hitro. Doh čist zmanjšan. Evo, dal sem čist na manj. A z jajcem razbijaš jajce? Valda. Ne ob neki. Ne, z jajcem. Jajc ob jajc. Kako pa ta zadnjega? Ja, pa ob neki, ali pa v glavo. Okay.
Če več jajca zbijaš, itak ga imaš v rok, zakaj pa ne? Kako lepo, le brez, brez. Kaj pa to, brez? Kaj pirhe, ne? Wow, kva se to lepo zapenilo. Zdaj malo povečamo še. Kva diši, ja? To res noro diši, sem tok. Noro diši. Gre, ne? Je pa, ja. Škaj mene zdaj zanima, kako narediš, da ne usmrkla, pa da hkrati ni preveč zapečen? Na nižji temperaturi jih moš peč. Večna dilema. Ja, počas. Drmaraš. Pa mogoče, ja, na koncu, čeprav smrkla. A beljak zdrmaš? Meni je drugač kul, če malo smrkla. Mačka. Mačka. Tebe kul smrkla. Kaj pa vam? Daj napiši spod, ja, mater, ali da malo smrkla ostane, da čist nač. Ne, ker eni pokrijejo s pokrovko, a ti ne pokrijejo ja, s pokrovko. Ja, tudi včasih, ko sam s pokrovko, če pokriješ, se ti lahko tudi rumenjak pol preveč speče, ne? Ja, oziroma skuha. Pak tole, veš, sve tako lepo, da jih imaš pod kontrolo. Počas brbotajo, ali kako bi rekel naši južni sosede, krčkajo. Krčka, mora ja. Krčkat. Krč. Všeč mi je beseda krčkat, ker ja. Je že v melodiji bude, ja, kaj mora, a ni. Aj. A mi ne lahko imela, mislim, mogoče malo zgodaj v dejtu, da te že vprašam, a mi ne lahko imela eno vdajo v bistvu. A veš, da bi te ta osnovne stvari, napiš na spodaj, če bi vi mislili, da bi lahko mi dva imela vdajo. Ne pa tam za troki. Mal bom zelo si pomagal, ne? A veš kva, dala sva res, mogoče ponu malo majhne za štiri ponu, jajca. Ponu, zdaj pa ponu problem, zato ker sem jaz sem ponu prinesel, zato ker sem rekel, da noš ti meni niko, fancy, dancy. Sam bo pa fajn, veš kva, je res debela. Imate, kakšne jajca imate pa vi radi? Imate radi debela? To me prav zanima, imate radi manjša jajca. Kakšne zgled za v afteru, pa vi kupujete debela jajca ali tanka jajca? Ne, se veš, te so kar velike, lej ta rumenjak. So pa zelo važna. Probam, no, čim večkrat, da imamo domača, ne. Zdaj, ni jih toliko veliko na trgu, kakor jih mi tukaj porabimo, ne. Boj se, porabite velike jajce. Zdaj imamo branče tudi, ne. A, seveda, tu delate te benediktiner. Benediktiner, pol delamo omleto, tukaj moja najbolj omleta, kar jih boš probal v življenju. Je kle, najboljša. Ker je narejena čist klasično, pa jo pa zadušimo s kajmakom. Pi. O, ta star jaz bom. In ona plava not v kajmaku. V topu se bo pa, v lastni slim. Ja, pa pa pražene lističke čez. So zdele, dele so še zadnje, pa pa... Pa je pa konc, pa zapreš. Čaj, dele so še zadnje, ampak bomo dal pa kaj druzga, ne, pa nekaj si imamo zmisel, ampak to, ka plava, pa pa vzameš kruh, pa tonfaš tisti. Ja, povej mi, a to je vse pod kontrolo? Je, je. Ja, okay. A veš, nič ni preveč, se vidiš malo po temu, koliko so... Se pravi 650 malo, ne, to je čist dost. 650, to je manj ka pol. Ja, lej, lepo že, lej. A vidiš, nič se ne prijemle. Zdaj vidim, zakaj si dal toliko masti. Lej, better safe than sorry, kako pravi. Ja. Vidiš, malo smrkučka še, ampak... In ga mrčkam, ga stran ga... povlečeš, ja? Ja, mogoče, ja. Pa spatulo uporabiš, kako se ti mu reče slovensko? Spatula, ja. Jaz tudi spatula. Škaj, te v kuhni je toliko enih izrazov, pomaš angleške izraze, velikrat imaš kakšne francoske vmes, ki jih ali jih ne znamo, ali pa nimamo cajt, ali pa se ne da glih tega prevajati, pa pač navajen si tako ogovor. Jaz razmišljam, da je francoski. To smo že skoraj fertik. Zdaj, ova na konci okay. Bova malo solila, ampak čist malo, zato, ko so te ucvirki. Potem, še v posodi. Dele, ja. Sam po rumenjaku, le. Zato, ko ostalo, bo dosti solil od ocvirkov. Meni je fotar zmer rekel, zakva sem po rumenjaku soliš, da je tudi beljak. Ja, pa itak imamo ocvirke od spod, ki so, ocvirke so slani. Mal popra bova dala, po moje lahko tole že ugasneva. Ugasneva. Dala bova malo popra. Ma ne preveč, ker bova dala zdaj malo tega rdečega popra. Meni je ful dober. Ja, kaj fura? Ker je tak malo sadena, veš. Lepo diši, saden. V bistvu ni to klasičen poprot, to je čist druga rastlina. Ne, načeloma ni, no. To je laž. Op. Wow. Kole? Zdaj pa tole še enkrat uporablja, še mačken. Zdaj pa še tole popekla. A, kruh, na debel, ga sam pečeš. To je naša fokača, ja, kaj delamo tukaj fokača, z pečenim krompirjem pa z rožmarinom. Pečen krompir noter, aha, kako daš tole? O, jaz sem za to, v topu se bom v slini, stari, na kok. Kar deva, tako kaj je bilo zdaj, ja. Tako da lepo počas, da malo skorico dobi, preden se tele najna jajca. A tu doma si takole narediš? Pa kar si popečem. Lažiš. Ne, res, presežem. A pa doma tudi pečeš svoj kruh? Zato, ne, to ne. Doma to ne. Sam narežem pa popečem si ga pa skor zmer za jajčka, ja? Da malo unes korice. Imam pač dve, tri ponve, velik šporget. Kušen šporget? V to sem investiral doma. Koliko imaš te? Pet rink imam, ta velika, uno, na sredini je una ta velika, pa pol še štiri. Tako. Kako kuhaš pol doma? Svašta, veš, kar velik stvari kuhame. Ja, doma veliko. Ja, za vikend, ker smo doma, tole takole jajčka zelo velikrat za zajtrk, taka drugačna. Pol velikrat imamo kakšne obiske, pa naredimo kakšne urenk jedi. Pa sem plin, si rekel, a? Ma jaz sem kar za plin, veš. Daj to napište spod. Mam povejte, a vi mislite tudi, da indukcija nima... Ampak ta stara indukcija je res na hiter gor dol, a nisi opazil tega? Ja, pa se pobrižeš. Pa obrižeš, veš... kaj sem ja, naj, to je res, ja.
Vse pravijo, oni, ki se je navadijo, da, pol, da jim je indukcija top. Ogen je ogen. Maščoba zdaj le je šla. Uuu, a se ti zezaš, kako si videl, kdaj obrn? Ka tale je popoln, men. Če lahko tole, ne vem, kako bi to pokazala. A vidite to, jaz si se že to, a ni, oh fuck. A zdaj še namazal? Ja, malo, odspodi, a veš, da se lepo obarva. To so jajca za mačka, kakor boš te maščobe. Se pravi, kaj si recimo ranjen? Kaj pa piješ zran pri ranjenih jajcih? Joj, zjutraj drugače kofe, črn. Če imam pa un zdravil za mačka, mrzla pica, ne? Pa Coca-Cola. Coca-Cola. Ja. Jaz sem ja, recaj, je, da sem une ta male piksne, ta star, ja. Čist, da so skos v hladilniku, ja. Samo za takrat. In ja. Če to enkrat na mesec, sem če enkrat na mesec, klak, žgop. To si zapište nekam. Takole? Ja, se to je to. To je to. Kako je lepo, ta star. Meni deluje najbolj možen ta prava barva, da bi mene ubil. Krati jim pa zgleda kar mastno. Pa v fokačo gre že tako veliko olja. Veliko olja, ne. Vlivam ga. Ja. Samo najčistejše vlivno olje. Tako. A je na pol? Aj, če je 50-50. A je? Dobar, lej, bom stran gledal, da novo pol. Dobar tek. Ej, dobro, hvala, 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 Jorko. Malo je smrkla, ampak mene tudi to ne moti. Kakšna smrko? Ja, lej ga, klej ga je malo, lej ga, lej ga. To mora biti, lej. A mora biti tako? Mene je dobro. Mene je dobro, če malo smrkla. To je noro. Bolj da so sočna, kada so suha. To je noro, Jorg. Mislim, ni švohno, pa ne rečem. To so mišljino jajca. Sem tu se res odcvrta jajca. To ni neki napol. Plavala so, ne. Pa veš, da nič ni viška maščobe, ne? Na krožniku, vse je popil. Masni prsti, to je amazing. Jurk, jaz te bom še povabil, ker to je dobro. Večno vprašanje, kaj pa sir? A daš daj sir gor? Fuh, omleto bolj. Dam umešana, ker jaz jih isto tako začnem podoben ka na oko. A veš, ne žvrklam jih prej, ampak jih gor ubijem, oziroma prvo posodo, pa pol dam na pono. Aha. Pa pa ful, ful nizka temperatura. A, da se počas. Pa zdravim stojiš, pa mešaš, mešaš. In pol, kaj jih mešaš, ti zakrkne prvi beljak, pa pol se rumenjak še raztopi in prije tako en tak mozaik rumene pa bele. Veš, ni vse rumeno, ne? Pa lepo, zato, kaj jih počas, ko smešaš, pride ful lepa puhasta. Takrat pa znam dati malo parmezana noter na ribanga, da lepo poveže. Okay. Tako, in prije ful dober, ker prije res sočen. Zdaj sem to govoril, da so ti pred mano pojedel. To se redko zgodi. A ful hiter je. Jaz tudi, jaz sem najhitrejši jedel vsak čas. Dej bolj počas je. To sem ti skozi govoril. Ja. Ja, meni isto. Sam to, ne? Ne tako, ampak... Ja, tole. Meni je kruha zmanjkal že prej. Se boje. Sem, a veš, da sem jaz vmes pogledal, ampak jaz sem še čist malo kruha. Ja, tako. To se drugače ne dela otrocko. Meni se zdi pa to boljš, kaj pa da puščajo. Ja, to itak. A ni? Ja. Ja, hrana pismo, no. To je bilo vrhunsko. Tukaj smo v Afterju, se pravi, to je isti lokal, kjer je, bila, je bil prej atelje. Tako je. Kaj je imel Mišelina? Okay. Eno zvezdico. Ampak tri bil... leta zapored, 2020 je bil ta prv. Ja, pa smo se pa odločili, da bomo spremenili koncept, da bomo nekaj drugačnega. Prej smo imeli degustacijske menije, fine dining, si mogel prijeti se vsest, 4 ure sedeti, malo teatra še zdrava. Ne? Zdaj pa muska na glas, a la carte meni, podbujamo to, da se več stvari naenkrat naroči, se hrano deli, tako, da prideš sklapo, da se imaš fajn. Jaz sem bil na otvoritvi, lahko rečem, da sem najboljši hodok v lajfu, razbil me je, a se ti, ja, ja. A se prav tako, tako smo se pogovarjali. Zdaj smo šli še nekaj naprej iz tega. Zdaj smo corn dog naredili. To je ena pečenica, ki jo dela moj mesar, ki je malo pikantna in pol napičeš in v testo in v fritezo, fritezo. Se lepo naredi v kol, podamo pa gor majonezo iz pečenega česna, aioli, domač kečap iz jabučnega kisa, pa drobtine parmezana. Prite, se dobimo v Afterju. After je pa na Nazori. To je to. Hvala ti, Jorg, da si prišel. Ta video seveda lajkajte in pa šerajte, ker ste dobri ljudje, pa subscribejte se. Naročite se na ta kanal, ker bo še veliko tega. To niso zadnja jajca slavni. To vam lahko garantiram. Ajde pa, čau.